Dober dan. Drevesa živijo dlje kot ljudje in potem se prerodijo v knjige, ki so večne, in v knjižne police, kakršne so te iz stare bukve. Na njenih vejah hranimo mlade bukve, tiste, ki jih prinesete in tiste, ki jih lahko tudi odnesete. Knjige so že stoletja enake, a vseeno razburljive, poučne, zabavne, provokativne. Skozi stoletja so se rodili prenekateri novi mediji, ki pa vsi niso prestali preizkušnje tehnoloških sprememb. Tiskane knjige pa so jo. Knjižnica je srce šole. Tukaj dijaki prihajajo do novih znanj, poznanstev in koristnega načina preživljanja časa med šolskimi urami. Tukaj se tehnologija sreča s človečnostjo. Ta Sofoklejeva knjiga je bila prva knjiga, ki je bila vpisana v našo knjižnico, in sicer septembra leta 1999. In ta zadnja z inventarno številko 11638. Vmes pa je ogromno število skrbno izbranih knjig za naše dijake in profesorje. Našim dijakom, vam, pa želimo poleg knjig predstaviti tudi njihove avtorje. Na šoli smo gostili Draga Jančarja, Andreja Blatnika, Gorana Vojnoviča, Toneta Partliča, Tadeja Goloba in še mnoge druge. V tem šolskem letu pa nas je obiskal Mitja Čander. In tudi nekateri med vami ustvarjate na področju knjige, zato vam na šoli omogočamo, da lahko svoje delo izdate v knjižni obliki. V naši knjižnici vas čakajo številne pustolovščine, ki vam bodo poleg izobraževalnih vsebin razširile duha.